Zadat mene si. No, dobro. Samo mene ne bolj zadat, jer mene mafija išče čemu vidi. Juže, jaz predlagam, da ti poveš. Ja, jaz se vam zahvaljujem, da ste prišli na to protestno zborovanje, zaradi tega, ker mi protestiramo proti izrabi naše skupne zgodovine slovenskega naroda in proti izrabi Majniške deklaracije, ki se je dovolila naša desnica. Mi mislimo, da je tako početje nedopustno, da ni mogoče eksploatirati zgodovinskega dogajanja in spomina, ki je združilo Slovence, zato da jih sedaj delimo med naše in vaše. In kdo to počenja? To počenjajo predvsem sile, ki slavijo tako imenovano slovensko vojsko, ki je v bistvu bila samo pomožna četa SS-ovcev. Kaj takega se po mojem v Evropi danes ne bi moglo več zgoditi. Želel bi poudariti, da se tukaj pri nas pojavlja en trend krepitve desnice, ki je zelo nevaren, toliko bolj, ko se vključuje v en širši evropski kontekst, povsod, kako bi veste, v Evropi se desnica krepi, s tem tudi veliko nezaupanje pravzaprav do Evrope in je vprašanje, ali bo ta organizacija, v katero mi verjamemo, lahko vzdržala ta ogromni pritisk. Mislim, da je treba na to odgovoriti, reagirati in protestirati. In to mi danes počenjamo. Dovolite, da še jaz pregovorim nekaj besed. Na teh trgih ljubljanskih smo pred zdaj že 25 leti stali nekateri med nami v času odbora za človekove pravice, ko smo protestirali, da bi v tistem času jugoslovanska armada aretirala civiliste. Takrat se je tudi začelo ali pa končalo, bolje rečeno, slovensko osamosvajanje. Nažalost je bilo samo nekaj let potrebno, da je ista oseba, zaradi katere smo protestirali, Janez Janša, že kot obrambni minister aretiral civiliste ob aferi Depala Vas in kasneje skozi vrsto afer, od afere orožja do drugih, na koncu do afere Patria, prišel do tega, da danes stoji in je pravnomočno obsojen na kazen prestajanja zaporne kazni. Jaz želim povedati, da nobeni glasni protesti, nobena zloraba tistih dogodkov, dokumentov iz tistega časa, v resnici velikih stvari v slovenski zgodovini, ne morejo biti, ne smejo biti zlorabljeni in ne morejo služiti temu, da oseba, ki to zasluži, ker je pravnomočno obsojena, ne odide zapor. To sem želel sporočiti. Lahko še nekaj, sem en stavek ali pa dva. To, kar se je tukaj v nedeljo zgodilo, je bil organiziran shod vodstva stranke SDS pod krinko civilne družbe. Ne pozabiti na to, da imamo pač opravka s politikom, ki je bil pravno močno obsojen. Se pravi, on je pravno močno obsojen politik. Druga stvar, zadnje izjave vodstva stranke SDS kažejo na to, da ta stranka razmišlja celo v smer napada na ustavni red te države. Se pravi, govoriti o tem, da bo predsednika največje opozicijske stranke, ki je bil pravnomočno obsojen, osvobodilo sodišče, ki še ni ustanovljeno, kaže na to, da resno razmišljajo o pač rekonstrukciji slovenskega pravnega reda. Tukaj ne gre samo za nespoštovanje odločbe nekega sodišča, ampak očitno gre za nespoštovanje sodišč oziroma sodnega reda, pravnega reda, ki ga imamo v tej državi. Se pravi, gospod Janša govori, je praktično v njegovem horizontu, bo vedno nedolžen. Če ga ne bo osvobodilo obstoječe sodišče, ga bo osvobodilo neko sodišče, ki še ne obstaja, pa magari čez 200 let. Se pravi, bodimo pozorni na to, kaj se dogaja v tej državi, temeljne stvari, za katere smo bili
20 let nazaj na teh ulicah se pravzaprav v teh mesecih, v teh tednih napadajo in kršijo. Hvala. Kakšen učinek pa mislite, da bo imel, če izraste protest, a bo sploh kakšen učinek proti? To je odvisno od vas. Odvisno od vas. Kako boste vi poročali? Jaz upam, da boste. Gospod Zajca, vi lahko kakšne druge sredstva še uporabite, glede na to, da pač vas niso kontaktirali za uporabo Mislim, to ne bi hotel danes ne govoriti, ker ne bi hotel na isti način to zlorabiti, da bi zdaj očetal neko drugo strankarsko strujo na mako, tako da v tem momentu ne bi govoril. Ne, verjeten, kar se potoč tiče pa tega, mislim, da ne, ker tukaj gre bolj za neko moralno odgovornost, v kateri pa prav sam, da se govori. Lahko se daj zmenimo tako, pa izven solidarnostnih okvirov pa se pomenilo v tem danes, ker zdaj tako pa ne bi. Mislim. Imate našo izjavo glede Maniške? Lahko dam? Kolega ima dobro misel še, no? Samo en trenutek, noče, da dokončam, kar sem začela. Če že sprašujete o učinkih, seveda si želimo učinke. Želimo si, da ljudje prenehajo biti apatični, se prenehajo obračati stran in prenehajo skozo, kakor da se nič ne dogaja. Dogajajo se zelo pomembne stvari, vendar se močno bojimo, da takrat, ko bodo ljudje to zaznali, da bo prepozno, ker se ne bo več mogoče vrniti nazaj v stanje neke normalne, običajne, vsakodnevne demokracije, v katerih ljudje z besedo pripovedujemo tisto, kar mislimo in kar želimo in za čemer stojimo. Hvala. Hvala.